Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice na trgu Leona Štuklja, kjer se bo čez kako uro začelo največje martinovanje v Sloveniji. Danes je seveda Martinovo največji štajerski praznik, pa sem prišel malo preveriti situacijo. Rekordno število vinarjev, kar 43 se jih predstavlja danes s svojimi izdelki na trgu Leona Štuklja, pa bom pristopil tukaj kar k enemu gospodu. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni. Dobar dan, natočimo malo, kar... Ne, čakajte, no. Evo, zdaj na suha usta ne, moramo, ne, kaj se vam ne lima. Ni neke sile, no. Sebejte, danes je kreda v luftu, treba zalit, ne. Bi samo povedal to, da prosim, ne smemo delati reklame, 43 vas je, enostavno ne bi bilo fair. Ne, jaz ne rabim reklame, se veš, reklamo rabi tiste komač migo, mi pa ne rabimo, tak si ve za nas, ne. Dobro, ker bo moral pol ven rezati, pa. Ja, zdaj, se veš, tako rečeš frešer, rečeš frešer. No, pa, gledajte, no. No, pa ni, zdaj se to pa reči, se ni problem. No, kaj imamo, v bistvu? No, imamo, ja, pripravljeni smo, tako da tu je, pri nas bi se lahko začelo, ne, najst, lahko bi se že včeraj, tako da imamo, vse imamo prejti, ne. Zdaj še zadnje kontrole imam prek, ne. Ka kontrole? Ja, to je to Joža, se lahko zdaj tu. Kaj, Matjaž? Neko spoštovanje mora biti, ne. Kaj je, vinar Frešer? No, samo malo. Ja, pa no, mislim, tako se mi kličemo, zdaj se vreže, vun se ni problema, ne. Kaj imamo, prvi signal, tu bi rad vio, da spustimo, jaz to predvidevam, da bo to že nekje ob 12. Aha, ta signal to pomeni? Da je prvega Jurija, not. Mislim, zdaj veš, mi vseeno, razumeš, štant ni bil po ceni, ono vse, jaz moram biti mir. Ne? Jaz zdaj ne moramo krok hojiti po drugih, se družiti, tudi na konca konca kaj za pet, da vidim, da ni, da je minus. Ne? Tak pa, zdaj veš, ne. Koliko pa računate, da boste stočili danes tukaj? Ja, vse. Tudi imamo ta zadnji alarm Joža. Ja, vinar Frešer. No, pa dajte. Aj, mam, no. Kaj imamo še spusti zdaj vmes, da ne, za 2, 3, 4, 5 jurje spuščaš, ker je tak isto, samo dvakrat pa rukne, ne, je dvakrat, ne. Joža, no ne, mi delaj lažnega upanja, zdaj že, dobro, ni važno. Kaj imamo pa za, če gre proti koncu? Je to malo pa posebni signal. To pomeni konec vsega, ali... Ne, to pomeni, da malo rečimo. Ker tak so že preveč bogi pol, pa da... Drač pa vidim normalno špricer, to, ja, kar se... Ja, samo pač... da, recimo dva špricera se tak več ne splača. Navadno damo kar liter, pa pač... Ker je pri nas vedno gužva, rečem, glej, brez veda stojiš vrsti, ono, glej, liter, lepo pa, ne, da mi ne drobiš tu, ne, pa... A... To pa zdaj ne vem, če je vse v redu. Kaj, Joža? Čuj, da bi zdaj malo razrečil, ne pol voni gužvi. Pa si zmešan ti malo, kamo reči, to je zdaj smo mi pravi. Hvala lepa. Tisto je v skrajni sili. Dragi dame, gospodje, do naslednjič, ne pozabite resnice, ni plenica, pa vendar, mar se komu smrdi.